Lepo pozdravljeni, ponovno je teden naokoli in tega je bržkone najbolj zaznamoval prav pust. Pa poglejmo, kako pestro in pustno je bilo seveda na pustni povorki, kje druge kot seveda v naši mestni občini. No, pa smo ga dočekali, pusta, hrusta namreč in v centru Slovenjgradca se je tudi letos zbrala več glava množica, seveda z izvirnimi pustnimi maskami. Pa poglejmo torej, kaj vse so predstavljali naši prisrčni Slovenjgradčani. Ste skupinska maska, kaj pravzaprav predstavljate, ne nazadnje, kaj vam pust sploh pomeni? Danes smo Rimljani, smo se že včeraj malo zrihtali, tako da smo šli. Sicer Eva danes ni Rimljan, ampak vseeno smo jo zraven vzeli, da nam malo pričara pomlad. Drugač pa vsako leto se nekaj zrihtamo, no. Včasih bolj na hitro, včasih pa malo več časa posvetimo. Torej, odvisno od časa. Kaj sporočate vsem nam, pustni maskam in seveda vsem tistim, ki danes niso šeme? Da se je treba šemiti, zabavati, saj kdaj v letu lahko to doživimo. Kakšne sreče, prosimo vas, da opustimo. Pozdravljen, bodi kurent, pozdravljeni! Kaj moje drago? Torej, drage pustne maskice, kaj vam najprej pomeni pust? Ja, da se zabavamo, da se oblečemo v kostume. Glede na to, da imata odlične kostume obe, naj vam poprašam, delata sami kostume ali ste jih kupili? Kupili. Pa ste kdaj tudi naredili kakšen kostum sami? Jaz še nikoli. Pa ti? Ne. Kaj pa sporočate vsem tistim, ki danes niso namaskirani in seveda vsem tistim, ki danes smo namaskirani? Ja, da naj se lepo umejo, pa da škoda, da jih ni tule. Bravo, aplauz za mitinge z Ligna. Skratka, podjedištvo je šport. Ki poskrbi za lepo postavo. Pozdravljeni. Torej, dragi čebelici, kaj vam pomeni pust in seveda, kaj sporočata vsem nam ob tem pustnem dnevu? Ja, pust pomeni, da se lahko takrat nekaj, kaj drugačni se, ne, in da naj se vsi privoščijo vsaj enkrat leto, da so nekaj drugega. In kako to, da ste se vi odločili, da boste ravno čebelica, če sem pravilno ocenila vajni maski? Lih nekaj smo najdli doma, pa smo se poštimali malo. Pa načeljamo, delata sami maske ali recimo kupita masko? Kupimo. Je lažen, hitreje verjetno. So poleg žensk seveda otroci. Pozdravljeni. Res lepe pomaranče se človeku, kar soka zlušta, ne da. Zadaj borne, ker pirat ne govori veliko, ampak da se namaskiram, pa da se zabavam. Pa si sami delate obleke ali ponavadi kupite obleko? Ponavadi jo kupim, lani sem pa je sama naredila. In kako to, da ste se odločili ravno za to pustno masko? Ne vem, malo sem po internetu gledala, pa mi je bilo všeč. Resnično ste lepi. Morda še sporočilo ob koncu. Za vse tiste, ki danes recimo se ne maskira, zakaj se je lepo namaskirati in biti pustna šema enkrat na leto? Da je fajn, da si malo drugačen, no pač, da si nek drugačen karakter pa povidel. Čebelice, čebelice, pa ko bo bolj naprej gre, niče ne znam. Kje pa imate med? Torej, kaj si danes za pusta? Ninja. Ninja. In zakaj ravno ninja? So ti ninja všeč? In kaj ti je najbolj všeč pri ninjah? Ne vem. Verjetno vse skupaj, vse pomalo, a ne? Kdo ti je pa pomagal tako lep kombinzonček najti? Deda. Dedek se torej spozna na pustne kombinzončke. Kaj si bil pa lani, se spomneš? Krokodil. Torej še nekaj zelenega. Želim ti lepo pustno povorko, velja. Pozdravljeni otroci iz enote Majstrova. Zakaj kurite denar? Pa koga je preveč, a ne? V Sloveniji je denarja največ, kolna primankuje, a denarja imamo koliko očte. Ja, se tudi za regres ni bilo, pa smo uskurli denar za regres. In koliko denarja ste že danes zažgali in skurli? Joj, koliko ti danes spilo, ja ne brojim više, samo bacam jebi ga. Ne znamo več teti, samo do milijardo, a onda ne ide više. Veselo, nekaj je Indijancev. Ste vodja prireditve, ene največje in definitivno ene najbolj živahne. Kolikšna je ta za površjo?
Ta prireditev je zdaj 42. Za povrstjo. Jaz sem kot vodja prireditve zdaj 7. leto in lahko rečem, da me ta prireditev vsako leto znova preseneti, ker v bistvu je ta pustni čas je tak muhast, kot je vreme, kot zdaj vidite, a ne, tudi ljudje se približno enako odzivajo vsako leto, na začetku nimamo nekih informacij, koliko ljudi bo prišlo in na koncu vedno, tako do danes tudi, a ne, presenetijo, pridejo vseh koncov, navrejejo, tako pa recimo 10 do 2, praktično še nikjer nobenega ni bilo, ob 2 smo začeli s karnevalom in vidite, veselje, maske, tako vsako leto. To pomeni, da definitivno počnete nekaj dobrega, da se torej ne samo Slovengračani, pravzaprav kar velika okolica Slovengračani in Koroške splošno odziva te vaši prireditvi. Če narediva en tak prerez, 7 let ste dejali, da vodite, torej ste vodja te prireditve, kje vidite recimo pluse, minuse v teh 7 letih? Ha, bi rekel, pozna se pomankanje denarja, ne? Šparanje, tudi recimo pri aplauzih ljudi, so ljudje začeli šparati, ne? Se mi zdi, da je vse malenko bolj zadržano, no, kot pa je bilo včasih. Jaz sicer pravim, da to je tudi posledica mojega gledanja, ko se malo staram zraven tega, ampak ta hipa, ne, če poslušamo ozadje, se ne čuje kako vriskanje. Še zadnjo vprašanje, glede na to, da ste vodja prireditve, predvidevam do vseh 7 let brez maske. Kdaj torej pride čas za vas, da si vi nadalete pustno masko in se seveda tudi sami prelevite vse tisto, kar si pač želite? No? V torek zvečer. Aha, ko ja. Se vse konča. V torek vas tudi vse prav lepo vabim na Graško goro. Ob 3 popoldne imamo šaljive igre in pokop pusta. To je 13. tradicionalno srečanje na Graški gori. To je hkrati tudi srečanje 3 županov, Velenja, Mislinje in Slovengradca in seveda tudi 3 predstavniških ekip. Zanimivo je, pogrešamo še več publike, publika, ki je krasna, ampak vabim vse, da pridete ob 3 popoldne, mogoče bo treba kako uro prej službe iti, pridite, ne bo vam žal. Hvala vsako lepo. Leto presenetijo. Oddajo nadaljujem z besedami slovenjgraškega župana gospoda Andreja Časa, ki je v glasilu S-glasnik ob nepričakovanem vremenskem pojavu, ki je dejansko povzročil nepredstavljivo škodo, podaril, da smo Korošci ponovno pokazali enotnost in predanost v najširšem pomenu besede. No, obveščam vas, da sta mestna občina Slovengradec in občina Mislinja pričeli za zbiranje vlog za prijavo škode po žledu v gozdovih. Na škodo lahko prijavite na ustreznem obrazcu, torej obrazec 1, lahko pa še povem, da so vsi obrazci na voljo na spletnih straneh mestne občine Slovengradec, kot seveda tudi na spletnih straneh občine Mislinja. No, iz občine pa v Koroško galerijo likovnih umetnosti in k njeni zadnji razstavi Day After, več pa vsekakor z direktorico Koroške galerije likovnih umetnosti, gospodično Andrejo Hribernik. Torej, za kakšno razstavo gre in pravzaprav ponovno je bilo začutiti sodelovanje, torej čezmejno sodelovanje? Razstava The Day After je v bistvu rezultat sodelovanja, ki je bilo vzpostavljeno že leta 2013. In sicer to je sodelovanje, bom rekla, ki se je porodilo iz osebne inicijative kustosine razstave, editrice in ene od umetnic, Beate London, ki se je pa potem prelivilo tudi v medinstitucionalno sodelovanje oziroma sodelovanje tudi med posameznimi občinami. Tako je bila v letu 2013, je bila v Feldbachu, v Kunsthalle Feldbach, razstava 3, bom rekla, koroških umetnikov in sicer Petra Hergolda, Zorana Ogrinca in pa Luke Popiča. Nekako bom rekla, kot odgovor na to razstavo, kjer so se v bistvu iz Slovenije predstavili 3 moški, 3 umetniki, pa je ta razstava tukaj, ki se pa izrazito ukvarja z žensko tematiko. Na razstavi sodelujejo 4 umetnice, omenila sem že Beate London, poleg nje, bom rekla, sodelujeta pa tudi 2 umetnici iz Štajerske, avstrijske Štajerske, ki sta bili nekako, bom rekla, tudi pionirki v feminističnem gibanju v tem okolišu. In sicer to sta Veronika Drajer in pa Doris Jauk-Hink,
ki sta nekako, bom rekla, res naredili precedens v tem okolju že zelo zgodaj, v teh temah, ki se ukvarjajo izrazito z ženskami in za v bistvu njihovim statusom v javnem življenju. Torej vsekakor ne čudi dejstvo, da za 8. marca torej ženske imamo prosti vstop na to torej izrazito žensko tematiko, če lahko nekako povzamem vaše besede. Vsekakor gre, bom rekla, za zelo posrečeno naključje, da je ta razstava ravno tudi v času dneva žena. Zaradi tega smo se tudi odločili, da bomo v soboto, ravno na dan žena, priredili dve vodstvi, po katerih bomo znova vodili dve ženski. In sicer ob 10. bom po razstavi vodila jaz, ob 11. uri pa bo po razstavi vodila kustosinja, seveda bo to vodstvo v nemščini, ampak mislim, da bo zelo zanimivo. Ženske imajo na ta dan celotni dan prostop, moški pa ne. Hvala lepa. Torej, nasvidenje in nasnidenje v soboto. Povzete končujem z vabilom na enega največjih sejmov na Koroškem in sicer Jožefov sejem, ki bo tudi letos seveda na Jožefovo 19. marca. No več pa z gospo Marijo Lah, turistično informatorko. Torej, Jožefov sejem je eden od treh tradicionalnih sejmov, ki vsako leto se odvijajo v Slovengradcu. Je tudi eden najbolj obiskanih sejmov, ker je v bistvu prvi sejem v koledarskem letu na Koroškem. Tako da k nam privabi številne obiskovalce iz cele Koroške regije in tudi iz sosednjih regij. Jožefov sejem privabi k nam tudi kar veliko število prodajalcev iz cele Slovenije, tudi že iz avstrijske Koroške. Veseli smo, da so poleg teh klasičnih kramarskih prodajalcev, ki prodajajo od suhe robe do raznih tekstilnih izdelkov, da se vsako leto pojavlja tudi vedno več domačih prodajalcev, tudi kmetij, ki ponujajo svoje doma pridelane izdelke in tudi vedno več rokodelcev, ki ponujajo torej ročne izdelke iz različnih materialov. Sejme v Slovengradcu že nekaj let organizira javni zavod Spotur. Trudimo se res, da bi privabili čim več domačih ljudi, ki nekaj doma delajo in ustvarjajo in lahko tudi prodajo in v zadnjih letih nam to kar dosti uspeva. Hvala lepa, torej nasvidenje, če ne prej, 19. marca, seveda na Jožefovem sejmu. Srečno!